Zdravo, Urška tukaj. Tole je enkratna priložnost za gurmansko razvajanje svojih najdražjih. Svinjska ribica je preprosta za pripravo, znotraj je mehak svinjski file, sočen, zunaj je hrustljava skorica iz listnatega testa, posipana z malce sezama in file je obdan z mogočnim okusom dimljene pancete, lahko je tudi pršut ali šunke. In potem je tukaj še mlada špinača, ki ta močan okus pršuta ali šunke omili. Eno uro, preden začnemo s pripravo mesa, vzamemo meso iz hladilnika, da se ogreje na sobno temperaturo. Meso obrišemo do suhega in ga začinimo. Svinjski file je kos, kjer je na eni strani malo debelejši, na drugi strani pa tanjši. In če želimo, da se v testu enakomerno zapeče, odrežemo ta tanjši del in ga porabimo za kaj drugega. Svinjski file na hitro popečemo na malo olivnega olja z vseh strani. Jaz rada dodam še malo česna in timijana, da dobi več okusa. Poprali bomo pa na koncu. Poper namreč rad zagreni, če je vroče olje. Eterična olja se sproščajo iz timijana in česna in noro diši. Mesa nikoli ne pikamo, ampak ga stisnemo in obrnemo. Meso še malo popopramo. Meso vzamemo iz ponve in ga pustimo par minut pokritega. Toliko, da si pripravimo vse potrebno za file, da ga zavijemo v listnato testo. Popečen file bomo ovili v nekaj slanega. Lahko izberemo panceto ali pa kakšno šunko in tudi pršut pride odličen. Jaz bom kar ena pripravila. Mislim, da je dovolj široko. Vzamemo file in ga dobro zavijemo. Ponovimo še z dimljeno šunko. Saj bi jo pustila kar tako, ker moj mož obožuje vse, kar je z meso. Ampak zame bo preveč na debelo prišlo. Da malo razporedimo to šunko. Pečico nastavimo na 180 stopinj Celzija, ogrevanje zgore in spodaj. Zdaj si pa pripravimo listnato testo. Tukaj imamo navadno listnato testo in malce lažje listnato testo, ki vsebuje 30% manj maščob. Za en svinjski file potrebujemo 2 roli listnatega testa. Po listnatem testu razporedimo mlado špinačo, ki smo jo oprali in obvezno obrisali do suhega.
te debele stebelce jaz kar odtrgam. Pazimo, da ni preveč na debelo. Ker potem ne prije tako dobro. Najprej tale odvečni del odrežemo, ker bomo z njim okrasili zgoraj testo. Fajn tesno zavijemo. Zavihamo robove in damo na pekač, kjer se bo ribica pekla. Testo premažemo z raztepenim jajcem. Tole sem vedno rada počela. Ko sem bila otrok, sem rekla, da bom jaz barvala. Dovolj. S pomočjo modelčkov izrežemo testo in z njim okrasimo naše fileje. Zdaj pa testo prepikamo, da se ne dvigne preveč in da se file lepše zapeče. Posipamo še sezamno semeni in pečemo 35 do 45 minut na najnižjem izhodilu. Čas peke je odvisen od velikosti svinjskega fileja in pečice. Medtem, ko se file peče, si mi pripravimo grah po francosko. Potrebujemo ponev, kjer se je prej pekla svinjska ribica. Tukaj so ostali vsi okusi. Najprej narežemo šalotko in jo svetlo popražimo oziroma jo pražimo na nizkem ognju, da se šalotka razpusti in postane sladkasta. Česna ne bomo potrebovali, zato ga odstranimo. Francoska kuhinja slovi po veliko masla. Približno 50 g masla potrebujemo. Počasi ga stopimo in na njem popražimo šalotko. In maslo bo dodalo grahu tak sladkast, nežen okus. Ups. Pazimo, da se maslo ne zažge in počrni. Če nam je ostalo kaj pancete, jo na drobno narežemo in popražimo skupaj šalotko. Če imate radi veliko pancete, lahko odprete nov zavitek. Mi je imamo radi veliko. Ko to že fajn diši, dodamo grah. Zdaj pa še malo vode. Čisto malo, toliko, da se bo grah dušil. Sol. In pa poper, če ga prej ni ostalo, pombi. Vse skupaj premešamo in pustimo, da se počasi duši. Približno 5 minut, dokler grah ne bo kuhan. Ne dušimo predolgo, ker bo drugače grah izgubil barvo in ne bo lep. Mislim, da še malo masla potrebuje. Medtem, ko čakamo,
Minister za zdravje opozarja, da alkohol škoduje zdravju. Na zdravje. Tole vino bo odlično pasalo k naši svinjski ribici v testu. Takšna barva graha mora ostati. Zdaj pa dodamo špinačo, ki nam je ostala. Premešamo, pokrijemo in vse skupaj dušimo še približno 2 do 3 minute. Glej to maslo spodaj. Ko se bo vse skupaj ohladilo na primerno temperaturo, da bomo lahko jedli, bo naredilo na grahu en tak kremast filter. Božansko. Pa poglejmo. Vau, kak je lepa. Tole mislim, da je že. Kako fajn izgleda. Tak, zdaj pa počakamo 10 minut, da se meso malo odvrne. In zdaj ti to čakaj, da se odvrne. Svinjska ribica mora biti znotraj še malce rožnata. Takrat je ta prav pečena. Glej, kako je fajn pečena. Jaz moram to včasih sprobati. Grajšček. Čudovito maslen. Ali testa. Filet je res sočen. In ta slanina je ravno prav močna. In potem je tukaj še špinača, ki vse to skupaj postavi v ravnovesje. Idemo gejst.